Ljubljana je v torek 10. septembra v znamenje ponosa in hvaležnosti pozdravila slovenske paraolimpijske junake, ki so se z nedavnih paraolimpijskih iger v Parizu vrnili z osupljivimi dosežki. Sprejeli so jih navdušeni navijači, podporniki in svojci. Zlati strelec Franček Gorazd Tiršek ter bronasta lokostrelca Živa Lavrinc in Dejan Fabčič so ponosno pokazali svoje medalje in prejeli srčne čestitke. Navdušena množica je ustvarila čustveno vzdušje, ko so se športniki vrnili domov po tednih trdega boja na mednarodnem prizorišču, s čimer so še enkrat pokazali, da so zmagovalci tako v športu kot v življenju. Tu je bilo vloženo neverjetno veliko dela, energije, volje, samozaupanja. Ljudje okrog mene so verjeli, jaz sem verjel, delali smo in uspeli smo. Dejansko sem si puško sam nastavil na moje občutke. Res je bila puška filigramsko nastavljena, ni dovolila napak in z tako zahtevnimi nastavitvami je tudi fokus potreben na izredno visoki ravni, če hoče, da lahko tekmuje s takšnim orožjem. Upal sem si, naredil sem in uspel sem. Z vsakim nadaljnim dvobojem sem bila bolj prepričana vase v svoje streljanje, da lahko ustrelim tako puščico, kot jo ustrelim čist brez pritiska. Ja, in potem je kar kolajna prišla, mislim, že to, da smo bili 2 mm stran od tiste možnosti za zlato medaljo. To je bilo tako, wow, Slovenija na zemljevidu lokostrelstva. Še vedno pa notranjam zadeve, tako da. Že, ko smo dobili medaljo, je bilo res fantastično. Zdaj, ko smo prišli v domovino, ki pa dejansko vidim, koliko ljudi je nas je spremljalo, koliko ljudi je izrazilo neko čestitke, koliko ljudi se z nami veseli, to je res nekaj neverjetnega. Jaz sem presrečen. Zdaj se bomo najprej malo spočili, potem bomo pa naredili plane za naprej. Upam, da ostane ekipa enaka ali pa še boljša. Upam, da bo zdravje služilo še naprej in potem bomo probali zastaviti proti Ameriki. Slovenska delegacija je v Parizu 2024 štela skupno 14 športnikov. Podprta pa je bila z ekipo trenerjev, fizioterapevtov in drugega strokovnega osebja, ki so poskrbeli za to, da so športniki lahko nastopili v najboljših pogojih. Skupno so nastopili v 4 disciplinah. Fant je tudi zelo uspešni v atletiki, se pravi Henrik Plank 7. mesto, ženske sedeče odbojke 6. Kaj bi si želeli več? Pričakovali smo 1 medaljo, dobili smo 2. No, tudi potihom smo pričakovali v lokostrelstvu, tako da cilji naši so uresničeni. Ja, pač po mojem se boljš ga ne bi mogli želeti. Pač to so sanje vsega športnika, tem 3 dobitnikom se je to uresničilo, ostali smo pa tukaj zato, da borbamo naprej. Super, mislim, da to je, kar je te v ekipi uspel, mislim, da ni uspel še nobeni, pa to mogoče se zdi smešno, glede na število medal, ampak mislim, da je to kene srčnosti, to kene povezanosti in pa to kene lepe energije, ki so jo propeljali v slovenski šport, že dolgo nikomor ni uspelo. Na sprejemu, ki ga je organizirala Zveza za šport invalidov Slovenije, Slovenski paraolimpijski komite, so para športnikom v znak spoštovanja podarili posebna darila. Predsednica Republike Slovenije, dr. Nataša Pirc-Musar, je v svojem nagovoru izpostavila pomen njihove vztrajnosti in poguma. Vsem dobitnikom medalje predala posebna darila, in sicer personalizirane džezve za kavo in kavo z imeni. Jaz sem tako zelo ponosna na vse paralimpike in paralimpice. To, da so tako prinesli celo 2 medalje, vrhunec tega, kar so pokazali. Predvsem me pa veseli, da so slovenske delegacije, obe delegacije in tista na olimpijskih igrah in na paralimpijskih pokazali, kakšen karakter Slovenci in Slovenke nosimo v sebi in res iskreno čestitam. Ob zaključku dogodka je bil v zraku že prisoten optimizem glede prihodnjih zimskih paraolimpijskih iger,
ki jih bosta leta 2026 gostila Milano in Cortina d'Ampezzo. Predsednik ZŠIS SPK Damjan Lazar in italijanski veleposlanik Giuseppe Cavagna sta ob tej priložnosti simbolično nastavila odštevalnik, ki že tradicionalno odšteva dneve do naslednjih zimskih iger. Do največjega dogodka v parašportu nas loči še 540 dni, pričakovanja pa so visoka in polna navdušenja.